Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v tedenskem pregledu Ptujske kronike. Peta redna seja sveta zavoda splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj je potekala za zaprtimi vrati. Glavne poudarke seje vam predstavljamo v naslednjem prispevku. Na 35. redni seji sveta zavoda splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj je bilo na dnevnem redu 9 točk. V peti so se seznanili s poročilom o poslovanju bolnišnice za obdobje januar-maj 2020. To poročilo kaže skoraj da 1,3 milijone evrov presežka odhodkov nad prihodki in razlog za takšno izgubo je predvsem povezan z izbruhom epidemije koronavirusne bolezni COVID-19. Epidemija je pustila posledice tudi na poslovanju splošne bolnišnice, tudi tako kot v vseh javnih zdravstvenih zavodih v Sloveniji. Številke res niso obetavne, 1,2 milijona imamo presežka odhodkov nad prihodki, torej stroški so precej porasli, nekaj na račun plač, strašno veliko tudi na račun višjih stroškov zaradi osebne varovalne zaščitne opreme. Treba je pa povedati tudi, da se v tem času niso izvajali programi, kar pomeni, da dejansko imamo veliki spad tudi na prihodkovni strani. Iz tega naslova je v zakonu o interventnih ukrepih za zajezitev epidemije predvideno 80% povračilo izpada prihodkov, tako da iz tega naslova pričakujemo priliv, vendar v tem trenutku niso znani niti kriteriji, niti metodologija, tako da je težko reči, kako bo ob koncu leta. Za nemoteno delovanje bolnišnice so v obdobju januar-maj 2020 izvedli nujne investicije v vrednosti skoraj da 392 tisoč evrov. Ta številka je v bistvu nabava nujne medicinske opreme, predvsem gre za drobno opremo, nekaj povezanih tudi s COVID-om, zaradi tega, da so se lahko izvajale dejavnosti ločeno za čisti, pa ne čisti del, kot se temu reče, smo seveda neke določene aparature mogli kupiti, gre za določene operacijske luči, recimo inkubator prenosne, ena dodatna ginekološka postelja in tako naprej. Tako da to so te stvari, ki so bile nujne za to, da lahko bolnica funkcionira, v planu pa seveda imamo še več investicij, katere bodo počakale za sprejem finančnega načrta. Na seji so se predstavili novi člani sveta zavoda Andrej Čuš, Zvonko Cebek, Branko Kumer, Žarko Markovič, Ksenija Frangeš-Gajšek in Peter Pribožič. Novi predsednik sveta zavoda je postal Žarko Markovič. Da se je ves svet zamenjal, je bilo pravzaprav pričakovati, glede na to, da se dejansko na nivoju države zamenjalo tudi ministrstvo in vse, kar k temu pritiče, tako da tu ne vidimo kot nekaj posebnega. Sodelovanje seveda pričakujemo v dobro predvsem naših pacientov, oziroma s prebivalcev spodnjega Podravja in računam na konstruktivno delo. Direktorica Ptujske bolnišnice Anica Užmah je v delu s prejšnjimi člani sveta zavoda dejala. Povsem v redu, tako da tukaj ni nekih slabih občutkov za to, da bi ne delovali v dobro vseh tistih, ki so porabili naše storitve. Posebna točka na seji se je nanašala na čakalne dobe v Ptujski bolnišnici, ki so se v specialistični ambulantni dejavnosti zaradi sprejetih ukrepov v času epidemije COVID-19 skoraj v vseh dejavnostih začasno precej podaljšale. Na osrednji slovesnosti slovenske policije so se spomnili na vlogo policije pri nastanku naše države, njeno trenutno vlogo in podelili so določena priznanja. Dve medalji za hrabrost sta šli v roke policistoma iz policijske postaje Ptuj. Ministrstvo za notranje zadeve Republike Slovenije je ob dnevu policije za pogumna dejanja podelilo 51 prejemnikom medalje policije za hrabrost in požrtovalnost. Medalji policije za hrabrost sta prejela policista policijske postaje Ptuj Sašo Habjanič in Ale Sert za junaško posredovanje v požaru večstanovanjske zgradbe v Kidričevem. Zadevo bi še enkrat ponovil, oziroma kakorkoli podobno stvar bi še enkrat naredil, tako da medalja je samo ena tista pohvala oziroma ena potrditev, da delamo dobro, da pač policisti naredimo to, kar treba, da se odzovemo na vsaki klic in zadevo rešimo po naših najboljših močeh. Policisti smo, da varujemo življenje in premoženje ljudi. To je osnovno načelo policista. Vse druge stvari so pa postranske zadeve. Tako da službo oziroma samo delo policista ne pride v službo, da bi razmišljal o medalji, ampak da bi čim več naredil za skupnost, v kateri deluješ. Policista sta 4. aprila patrulirala na območju občine Kidričevo in po obvestilu OKC Maribor o požaru sta takoj posredovala na kraju dogodka. Takoj sva odprla vhodna vrata, se pogledala situacijo, jaz sem stekel do službenega vozila po gasilne aparate, vzel iz vozila in
sva se odpravila proti vhodu v blok. Tam je kolega, pač ima izkušnje, ker je v prostem času prostovoljni gasilec, mi je povedal, kaj bova naredila. Sva je se on vlegel na tla, se je začel plaziti proti izviru požara. Jaz sem šel za njim, čepe, da ni izgubil, da ne bi izgubil orientacijo. Sva sprožila prvi oziroma izpraznila prvi aparat in se vrnila nazaj po svež zrak ven ter ocenila nastalo novo situacijo. Videla sva, da še nisva bila uspešna, pa potem sva še enkrat ponovila vajo, v kateri sva pa pač dokončno pogasila ogen. Na to za nekaj trenutki so pa takoj potem prišli gasilci, kateri so odprli vsa vrata, nastavili ventilatorje, kateri so prezračili vse stopnišče in počasi smo, ko je bilo zadosti svežega zraka in se je razkadil dim, evakuirali prebivalce iz tega stanovanjskega bloka. Policijska postaja Ptuj je splošna policijska postaja, v kateri delujeta dve redni patrulji. To sta prometno-intervencijska in prometna patrulja. S kolegom delujemo večinoma v prometno-intervencijski patrulji, katera obsega vse naloge, na katere smo poslani, bodi si strani OKC, dežurnega ali pa vodstva. Največkrat smo udeleženi v intervencijah in pa kaznivih dejanjih, pa tudi na določenih prometnih nesrečah, kar bolj malo, in pa dejansko takih zadevah, ko so se to zgodile, požare in pa kakšne naravne nesreče, kjer pač isto tak priskočimo na pomoč, čeprav to ni naša prva naloga. V četrtni skupnosti Center imajo za letos v planu izpeljati nekaj večjih investicij. Prav tako pa si želijo, da bi z različnimi dejavnostmi oživili staro mestno jedro. Četrtna skupnost Center obsega osrednji del mesta Ptuj in v njej trenutno prebiva nekaj manj kot 3700 ljudi. Gre za kar veliko četrt, v kateri sta letos v ospredju dva večja infrastrukturna projekta. V prejšnjem mesecu je bil zaključen projekt obnove cesta Gregorčičevega drevoreda. Tam je bilo obnovljeno v bistvu cestišče, dodani pločniki, razširjeni. Drevored na novo zasajen in infrastruktura urejena. Potem največji letošnji projekt pa je revitalizacija stare steklarske delavnice in obnova Vrazovega trga z pripadajočimi ulicami. Projekt ob revitalizacija je trenutno v teku. Predstavljene so bile idejne rešitve, zbrana je bila zmagovalna idejna rešitev. V bistvu pa obnova obsega obnovo stavbe stare steklarske dvorišča, da bi še vedno ohranili njen trenutni namen, neki kulturni center za ustvarjalce in Vrazovega trga. Ob Vrazovem trgu še potem Jadranske ulice, da se zagotovi neka celota obnovljena. Je projekt trenutno ocenjen na 3,6 milijona, pak še se zna podražiti, ko pridemo dejansko do izvedbenega stadija. Projekt pa je trenutno zastavljen tako, da bi se začel izvajati še v letošnjem letu. V četrti skupnosti Center bo treba v prihodnje pristopiti k obnovi cest, ulic in trgov. Trenutno je v planu leta 2022 preplastitev Dravske ulice, meni celotne obsega Dravske ulice. Potem želja v bistvu je tu izgradnja tudi garažne hiše, da se poveča število parkirnih mest v samem mestnem jedru. Ampak ta projekt še v bistvu v stanju dogovarjanja z Zavodom za varstvo kulturne dediščine glede umestitve, ki bi bilo najbolj primerni prostor za garažno hišo. Po besedah Bedrača je ena večjih želja v skupnosti oživitev mestnega jedra in preživljanje časa na novi mestni tržnici. Tržnica je odprta, v bistvu
se na nek način začelo že zbiranje ljudi tukaj. Zdaj verjetno bo dejansko večji problem ljudi v mesto spraviti. Trenutno je pač ena izmed stvari, na katero opozarja pomankanje parkirnih mest. Tako da bo treba narediti nekaj na tem področju. In v bistvu neke kulturne program ustvariti na tržnici, da se zapomni čim večjo obdobje. Z nekimi stvarmi, ki privlačijo ljudi, ne, na ta kraj. Mestni kino Ptuj nas je prejšnje poletje razvajal s projektom Kino brez stropa. Za to poletje pa so pripravili novost Drive-in kino. Parkirišče šolskega centra Ptuj na Vičavi je zasijalo v novi podobi, v podobi drive-in kina. Mestni kino Ptuj je soorganizatorji pripravil dva izjemna večera, v katerih so ob filmskih projekcijah ponudili še koncert in bogato ponudbo pijače in hrane. Gre za celovit projekt, v katerega je bilo za nemoteno izvedbo vloženega ure in ure dela. Dolga pot, zelo razburljiva, veliko neprespanih noči celotne ekipe, ampak danes smo veseli, da smo se potrudili. Na parkirišču so za ogled filma razvrsili vsak večer 96 avtomobilov. To je kar velik organizacijski zalogaj, v bistvu si niti nismo predstavljali čisto točno, v kaj smo se spustili. To je čisto nekaj drugega kot običajna filmska projekcija na prostem, organiziranja tistih smo že vajeni, tu pa smo se zdaj spustili na nov teritorij. Predvsem je bilo treba veliko razmišljati, računati, risati o tem, kako bomo postavili avtomobile na prizorišču, da bodo vsi dobro videli film in da jih vseeno spravimo gor čim več. Potem je celo poglavje je zvok, kajti zvok se v drive-in kinih predvaja preko radijskih sprejemnikov v avtomobilih, tako da to prinaša sabo nekatere posebnosti, naprimer treba je pridobiti dovoljenje za uporabo radijske frekvence in tako naprej. Obiskovalci so si v udobjih svojih avtomobilov lahko ogledali klasiko drive-in kina Briljantino in film Gospodje. Briljantina je tisti film, na katerega v resnici vsi mislijo, ko rečejo drive-in kino. Že več let smo dobivali pobude od naših Ptujčanov, gledalcev mestnega kina Ptuj, da bi radi na Ptuju doživeli drive-in kino. Seveda so večinoma še zraven v isti sapi povedali, da bi radi gledali Briljantino. Tako da to je pač neka klasika za takšno vrsto dogodka. Potem pa smo še izbrali en novejši film, to pa je film, novi film Gaja Ričija, Gospodje. Projekt je bil za organizatorje velik finančni zalogaj, a v prihodnje nam bi lahko mestni kino Ptuj ponudil nove zanimive projekcije filmov na prostem. Ja, za naprej mislim, da se pripravlja zelo razburljivo in dobro obdobje, kajti uspelo nam je pridobiti sredstva na velikem evropskem razpisu, sredstva za lastno opremo, mobilno opremo za kino, tako da doslej smo jo najemali, kar je zelo drago, v prihodnje pa bomo imeli več svobode, bolj proste roke glede tega, kje vse bomo lahko organizirali filmske projekcije na prostem. Obe projekciji sta bili razprodani in enkraten dogodek Drive-in kino je prinesel obiskovalcem na Ptuju nepozabna filmska večera. V naslednjem mesecu in pol bodo na Ptuju različne rimske prireditve, ki so jih v torek predstavili na novinarski konferenci. Pred Orfejevim spomenikom na Slovenskem trgu na Ptuju je Poetovijo 69 Društvo za rimsko zgodovino in kulturo Ptuj pripravilo novinarsko konferenco, na kateri so predstavili rimske prireditve na Ptuju v letu 2020. Glavne so 13. rimske igre, otroški rimski tabor in rimski lonec. Tale rimski lonec smo predstavili na 25. julij, v soboto 25. julij. Prav tako smo predstavili tudi otroški rimski tabor, ki je novost, tridnevni tabor, ko lahko otroci nekako bivajo pri nas in oblečeni v Rimljane podoživijo tisti čar in pa duh izpred 2000 let. Omenil pa še bi seveda, da je ravno kulinarika nekako tista glavna
glavna tema letošnjih rimskih iger, kajti želimo predstaviti še bolj vse te jedi, ki so bile pred 2000 leti. Na račun tega smo v letošnjem letu izpeljali tudi našo največjo investicijo, pomeni ureditev rimske kuhinje v Domusu, v rimskem kempu Petovijo, tako da bodo naši obiskovalci lahko tudi videli, kako je izgledala velika rimska kuhinja z veliko rimsko pečjo, ki pa je seveda tudi aktivna, kajti naši člani bodo pripravljali tam jedi, s tem pa se pripravljamo nekako tudi mi, dajemo svoj doprinos že letu 2021, ko bomo v Sloveniji imeli častni naziv Evropska gastronomska prestolnica Evrope. Osrednji letni dogodek bodo 13. rimske igre. Program ostane nespremenjen, kot je bil v preteklih letih. Četrtek je otvoritev v rimskem kempu. Dodajali bomo določene aktivnosti, predstave. V tem seveda jasno je, ker smo na odprtem, bomo poskušali držati vse te nekako trenutne varnostne ukrepe in program peljati skozi vse 4 dni, podobno kot je bil nekako skozi pretekle rimske igre. V petek je namenjen nekako otroškemu taboru, delavnicam, povezavi z javnim zavodom Vrtec Ptuj, zelo dobro sodelujemo s Pokrajinskim muzejem Ptuj Ormož, vsi ti se bodo predstavljali na rimskih igrah in nekako seveda predstavljali tudi otrokom, kako nekako so bivali in pa živeli stari Rimljani. Potem je sobota, glede povorke je tako, videli še bomo kako in kaj, mi smo pripravljeni, uredili jo bomo, vsakem primeru pa bodo povorke trajale nekako vsak dan tudi v rimskem kempu Petovijo, tako da bodo naši obiskovalci lahko to videli. Nedelja pa klasični družinski dan za animacijo za otroke, z ogromno kulinarike in prav gotovo bomo kljub vsem nekako oteženim variantam dobro speljali 13. rimske igre. Člani Društva za rimsko zgodovino in kulturo Ptuj bodo vse prireditve izvedli na varen način. V vsakem primeru najprej povemo, da bomo upoštevali vsa pravila, ki bodo trenutno v veljavi, kajti danes smo predstavili aktivnosti skozi celo poletje in tudi skozi jesen. In najprej še enkrat, upoštevali bomo vsa pravila, je pa res, da imamo mogoče malo več prednosti, kajti naši dogodki so na prostem, imamo velike površine, raztegnjene so prireditve na več dni, tako da bomo se prilagajali, kot je v letošnjem letu pač to potrebno in verjamem, da nam bo uspelo tudi v sodelovanju z tujimi skupinami. Če bo dovoljeno, bodo seveda nas z veseljem obiskali, intenzivno se pogovarjamo z njimi in letošnje 13. rimske igre od 20. do 23. avgusta bodo prav gotovo lepo uspele in bodo tudi varno in pa uspešno izpeljane. Ob glavnih prireditvah so na novinarski konferenci predstavili tudi knjižno novo slikanico za otroke Rimljani, katere avtor je Aljaž Selinšek, medtem ko je knjigo ilustrirala Kasija Rižnar. V času poletnih počitnic imamo tudi na Ptuju vse več organiziranih varstev otrok, kjer se učijo različnih veščin. Na Ptujskem morju so v preteklem tednu izvajali športni tabor. Tabor je letos na Ranci potekal že 5. leto zapored, predtem so v času počitnic organizirali šolo jadranja in veslanja. Otroci so nad taborom navdušeni. Kot že povedano, pa v tem primeru ne gre samo za bolj ali manj organizirano varstvo otrok, ti namreč v času tabora pridobijo tudi določene veščine. Osnove jadranja in seveda osnove veslanja. In od tega te osnove dejansko pričakujemo od njih, da bomo jih imeli tudi potem kot tekmovalce, da bomo lahko z njimi tekmovali ne samo na Ptujskem jezeru, ampak tudi na morju in širše kot na Hrvaškem, Avstriji in vse posod okrog. Tako kot našo društvo tudi to izvaja, ta jadralno tekmovalni pogon, ki ga imamo v tem društvu. Tabor na Ranci je potekal po točno določenem urniku. Ja, začnejo z zajtrkom, ne, vmes imajo tudi kosilo in seveda v dopoldanskem času imajo sprehod, tek in to, kar gre zraven pravih športnikov. Potem so osnove jadranja, se pravi spoznavajo barko in moram reči, kar smo bili včeraj zelo veseli, po 2 dnevih so že ti otroci tudi prvič zajadrali, res da ni ne vem koliko pihalo, ampak zadost, da so to sprobali in na koncu
tega tabora, bo pa zelo veselo, ker namreč se bojo v tem tednu veliko naučili in to, kar se bojo naučili, bojo seveda svojim babicam in očetom tudi pokazali in bomo imeli eno prijetno druženje in veselje seveda za naslednje dneve v poletju na Ptujskem morju. Žan Viher je eden najbolj perspektivnih ptujskih atletov. Svojo kvaliteto je atlet z odličnim rezultatom v skoku v daljino potrdil na tekmovanju v Mariboru. Žan Viher je v zadnjih mesecih vadil po prilagojenem programu trenerja Aleša Bezjaka in je v zadnjem obdobju po strokovno načrtovanih treningih hitro prišel v pravo formo. V bistvu nam je letošnjo poletno sezono ta pandemija virus precej prekrižila načrte. Meni še mogoče malo bolj, kajti zimska sezona nam je spela zelo dobro, tako da sem hotel nekako povezati te dve, ta dva dela sezone skupaj. Žal pač ni bilo to možno, treninge smo malo prilagodili, v bistvu trener nam je pošiljal plane, tako da smo trenirali trikrat na teden po njegovem planu in pa nekako v svoji verziji še potem dodatno. V bistvu treningi niso bili prenaporni, bolj nekakšna aktivacija mišic. Mlad skakalec v daljino je zablestel že na uvodu letošnje poletne tekmovalne sezone na mednarodnem atletskem mitingu v Mariboru. Ta steza v Mariboru mi zelo gaja, takšna prožna, hitra, tako da sem prišel na to tekmo z zelo dobrimi občutki. Pred to tekmo sem podaljšal zalet za dva koraka, kar mi je malo porušilo sistem, tako da sem se tekom tekme še malo lovil, nisem bil tako konstanten na zaletu, zato sem potem naredil tudi te štiri prestope. V bistvu v drugi seriji mi je spel skok 7,15 m, tako da sem si zagotovil še dodatne tri skoke, potem pa sem šel na vse ali nič. In potem v peti seriji mi je spel ta skok v bistvu torej skok 7,63, v bistvu skok sem šel brez kakšnega koli razmišljanja, nekako v nekem trenutku sem samo začutil, da pač grem, bili so dobri pogoji, dobra publika, tako da sem se odločil, da torej se odpravim in skok mi je uspel zelo dobro. Na štadionu Poljane je Viher doskočil pri 763 cm in je za 18 cm izboljšal osebni rekord. Hkrati pa je za 6 cm izboljšal tudi rekord atletskega kluba Ptuj, ki ga je držal Davorin Sluga. V bistvu jaz si takšnega rezultata nisem se na takšnega rezultata nadejal. Želel sem si skok tam okoli 7,50. V bistvu verjel sem pa, da lahko skočim, da lahko tudi mogoče več in se pravi, bili so dobri pogoji. In dansko postavil sem svoj osebni rekord, kar je bilo za drugo tekmo v sezoni zelo dobro. Pika na i pa še je bil ta klubski rekord, ki sem ga potiho opazoval, tako da sem imel nekako načrt v tej sezoni postaviti ta klubski rekord in to mi je kar hitro uspelo. Po uspešnem nastopu v Mariboru ima atlet za nadaljevanje sezone točno začrtan plan tekmovanj. Začnemo z mlajšim članskim državnim prvenstvom, potem imamo še neke mitinge, podobne mitinge kot v Mariboru, se pravi mitinge atletske lige, potem pa vrhunec sezone dansko državno prvenstvo za člane konc julija in tam ciljamo najviše možno. Članska ekipa teniškega kluba Terme Ptuj je zelo pozitivno presenetila, saj je osvojila drugo mesto v prvi moški članske ligi za sezono 2020. 8 ekip je tekmovalo v prvi moški članski ligi v tenisu za sezono 2020. Te so bile razdeljene v dve skupini in teniški klub Terme Ptuj je igral v skupini s teniškim klubom Koper, teniškim klubom Branik Maribor in železničarskim teniškim klubom Maribor. Vsak igra za vsakem, v bistvu mi smo bili samo tri ekipe, ker Koper, ki bi mogel biti naši skupini, ni prijavil oziroma niso igrali, ampak ne vemo v bistvu kaj bilo. Tako da smo bili že zagarantirani tretji oziroma smo si že zagotovili vstop vsaj v četrtfinale, potem pa smo, ko smo na prvi tekmi premagali že tako, smo videli, da je tudi možnost, da smo prvi v skupini in potem smo tukaj doma še premagali gladko Branik in smo se izognili četrtfinalnem srečanju. V polfinalu so se Ptujčani ponovno pomerili na svojem igrišču z Branikovci, ki so jih v napetem dvoboju premagali 4-3. Mi smo v polfinalu sicer pričakovali Slovan, ampak je potem Branik v četrtfinalu pripravil presenečenje. Tako da smo v bistvu pričakovali lažji dvoboj, kot je v bistvu dansko bil. Branik se je pripeljal malo močnejšo zasedbo. Tako da smo v bistvu po tekmah posameznikov celo izgubljali, ampak smo dobili dva gladka dvoboja dvojic in na koncu smo se vrstili v finale.
Kranj je bil prizorišče finalnega dvoboja med Triglavom in Ptujem, ki so ga domačini dobili 5-0. Za državne prvake so na primer igrali Blaž Kavčič, Grega Žemlja in Majko Urbanija, ki so do zmage prišli težje, kot kaže končni rezultat. Ja, finalo v bistvu bilo bolj gladko, mislim, je bilo manj gladko, kot je izgledalo na papirju. Lahko bi bilo tudi, ne vem, 2-3, mislim, da več nismo mogli niti upati zaradi njihove res močne zasedbe. Ampak ja, lahko bi dobili 2 dvoboja posameznikov, potem bi šlo vse v dvojice in bi bilo lahko še dosti bolj zanimivo. Tujska ekipa, ki jo je kot kapitan ali trener vodil Luka Hazdovac, je imela v ligo prijavljenih 12 igralcev, a na igrišče jih je stopilo 6. Glavnih 5 igralcev nas je v bistvu igralo skoraj vse tekme. Tu sem bil jaz, Blaž Vidovič, Toni Hazdovac, Filip Džes Planinšek, ki je bil v mojem pojmu najboljši igralec naše ekipi, in pa Žiga Kovačič. Ena stopa je tudi prispeval Vid Buzeti. Tenis se redko pojavlja v ekipni obliki, a igranje v prvi moški članski ligi je pokazalo pravo moč ekip in njihov skupinski duh. Ja, mislim, da že je tu vzdušje dosti večje. Nekateri igralci moče imamo tudi celo malo več motivacije, moče malo lažje, ker imaš podporo tudi drugih prijateljev, sotekmovalcev in je tudi nekaj več energije v teh tekmovalnih, v ekipnih tekmovanjih. Drugo mesto je največji uspeh v članski kategoriji za ptujsko ekipo. Ja, to je neki ekipni uspeh, ki skupno v pomenu kluba šteje nekako največja. Upamo, da bomo lahko to še kdaj ponovili in smo res veseli tega uspeha. Mladi igralci teniškega kluba Termne Ptuj so se izkazali z drugim mestom v prvi moški članski ligi in za prihodnja leta je njihov cilj ali želja, da pridejo tudi do prvega mesta v tem ligaškem ekipnem tekmovanju v Sloveniji. Vse, kar so vam pripravili v pregledu tedna. Vabljeni ponovno z nami prihodnji teden, do takrat pa lep pozdrav!